energiji, predvsem pa veliko govorimo o ravnovesju. Kadar je naše telo v ravnovesju, takrat govorimo, da je zdravo. Kaj pa pri prostorih? Kadar prostori so v ravnovesju, kako vplivajo na nas in kadar niso v ravnovesju? Prostor, ki je najbolj pomemben, kateri je za vas? Mnogi bi rekli, da je to kuhna, ne? Ali pa mogoče kopalnica, a vendarle, največ časa preživimo v spalnici. In pomembno je, kako je vaša spalnica urejena. Hvaležna sem, ker je danes v naši družbi moja prijateljica Tanja Glažar, sicer Feng Shui svetovalka, lepo pozdravljena, dobrodošla. In sicer je danes tukaj z namenom zato, da nam vsem enkrat za vselej pove, kaj spada in kaj ne spada v spalnico. Ja, jaz bi začela kar s tem, kaj ne spada. Kaj ne spada. Ja, ampak za sam začetek, ja, kaj si vse ljudje navlečejo v spalnico? Jaz ne morem verjeti. Res ne morem verjeti. Spalnica je postala tako kot eno tako skladišče vsega tega, kar ne vejo, kam odložiti. Ker je pač tisti eden najintimnejših delov, kamor obiski pač ne pridejo, a ne, toliko pogledati. In potem bomo enkrat pospravili omaro, pa sem pa odložil razne te športne naprave, orbitreke, tehtnice pod posteljo, kupe knjig, neverjetno. Da ne govorim o prezimovanju rožic, kakšne bršljanke. Ja, v spalnici najhladneje pa pa tako lahko, ne. In pa, ko stopaš v spalnico, stopaš skoraj kot v mrliško vesco, ne. Tako diši po teh rožah in sploh ni prostora, ne, da bi se ti razen tam naposlal v lego, ne. To je vse zeleno okoli in okoli. Ko govorimo o zdravju, zmeraj govorimo o ravnovesju. Se pravi, da ima telo vsega dovolj in da je dovolj nahranjeno. Kadar telo ni v ravnovesju, je bolano, zbolelo oziroma ne deluje, kot bi moralo. Ali lahko na isti način pogledamo tudi prostore? So prostori, ki so v ravnovesju vseh elementov, zdravi prostori in ki niso, da so mečken v manjku, da nam ne dajo ravno energije in podpore. Spalnica je definitivno en najbolj pomembnih prostorov v stanovanju in v hiši. In če spalnica ni v ravnovesju, smo tudi mi zelo težko v ravnovesju. Kako naj se človek zbudi spočit in za nove ideje in energije zjutraj, če ga boli glava, če ga boli hrbat, če je nekaj težkega sanjal. Se pravi, zato se moramo malo potruditi, da si uredimo okolje, da nas energijsko podpira. Ker samo tako smo mi lahko uspešni in pa tudi zadovoljni v življenju. In spalnica je tisti prostor, ki ne samo, da si mi nabiramo energije, ampak je tudi intimni prostor. Se pravi, prostor za ljubezen, za partnerja. In če nas prostor ne podpira, so tudi naši odnosi šibkejši. Zadnjič sem govorila s farmacevtkam in sem jih vprašala, povejte mi, s čim imajo ljudje največ težav. Ravno zaradi tega, da tudi v oddaji, ne, lahko ponudim tiste stvari, ki so za njih aktualne. In mi je rekla, Jasmina, ljudje ne morejo spati. In ne starejši ljudje, mladi ljudje. In sem prav rekla, me zanima, kakšne so njihove spalnice. Ker vem, da ti hodiš po hišah ljudi, a ne, ki te pokličejo zato, da jim poveš, kako in na kakšen način uredijo, da je prostor v ravnovesju. Ker Feng Shui pravzaprav je ravnovesje vseh elementov, a ne? Feng Shui je, da so elementi skladni v prostoru, da je ravnovesje energij. Zdaj pa ni nujno, da so v spalnici vsi elementi prisotni. Pomembno pa je, da so prisotni tisti elementi, ki nas osebno podpirajo. Se pravi, prej kot delamo sploh Feng Shui spalnice, mi moramo poznati naše osebne elemente. Ker če mi prostor uredimo na elemente, ki nam odgovarjajo, potem mi spimo kot vatki. Enostavno smo, čutimo se varne, čutimo se zadovoljne in zdrave. Se pravi, nič se nam ne more zgoditi, smo zaščiteni, energijsko podprti in to je bistveno. Kako pa osebnih elementih sem že nekajkrat govorila, ampak mogoče samo toliko, da spomnim, ne, osebne elemente vedno izračunam iz datuma in ure rojstva. In vsak od nas ima malo posebni element in tisti element ne bi potem v spalnici bil poudarjen, tisti element, ki podpira nas. Se pravi, da nam je domač. Tako. Zdaj pa recimo, če imamo pa partnerje, težko dobimo partnerje, ker vedno iščemo tudi v odnosih ravnovesje in ponavadi, če si ti ogen, močen ogen, pa da ne najdeš partnerja, ki je močen ogen, ker to bi se krasalo še pa še in tak odnos niti ne bi bil stabilen. Se pravi, najdeš nekoga, ki je mogoče zemlja, kovina ali voda, ne, da malenkost ublaži ta tvoj ogen.
In potem je treba najti element, ki je skupen obema partnerjema. Zato je pomembno, da mi, ko urejamo spalnico, ne urejamo sam na gospodarja ali pa šefico, ne, pri hiši. Ampak na vse skupaj. Na oba. Tako, na vedno oba. Na oba oziroma na tistega, ki ta prostor uporablja. No, po tej oddaji oziroma po tem klepetu s Tanjo boste prav gotovo označili datum v vašem tednu, urniku, zato, da si boste vzeli nekaj ur časa in da uredite spalnico. In s tem si bo naredite, največjo uslugo si boste absolutno naredili s tem. Mogoče to vse postorite že danes. Pripravite si list papirja in pisalo, kajti zelo, zelo natančno bo opisano, kaj spada in kaj ne spada v vašo spalnico. To je intimen prostor in potem pa pari rečejo, ja, pa kar ninama, ne, do kakšnih aktivnosti, spajanja enajnih energij. Ja, čudn, če pa... Ali pa naj aktivnosti preveč izčrpavajo. Tudi to je možno. Ali pa to. Tudi to je možno. Ali pa ja. To. Ampak jaz mislim, da človek lahko res lepo skrbi in za prehrano in za vse ostale stvari, ampak glej, oprosti, če nimaš dobrega spanca, enostavno ne moraš funkcionirati. Točno tako. Odlično. Začneva torej s tistimi stvarmi, ki ne spadajo v spalnico. Ja. Zdaj, zadnje čase najpogosteje opažam, da imamo v sobi zraven nočne omarce, zraven glave, se pravi, ne nočne omarce, se ponavlja glave, razne tablice, priključene, laptope, se pravi, računalnike in pa obvezno telefon se polni zraven glave. Se pravi, vse te naprave, ki so pod napetostjo, električno napetostjo, ki oddajajo določene elektromagnetne valove, ne sodijo v spalnico. Se pravi, ni vstopa karkoli, kar ima ekran? Kar ima ekran, pa kar je na Wi-Fi. Ok. Ja. Se pravi, pa tudi kar je priklopljeno na elektriko. Ne? Zaradi tega, ker to enostavno moti našo frekvenco energije telesa. Se vemo, radio, ne, kaj iščemo postaje, imamo različne frekvence. Enostavno imajo tudi aparati v spalnici različne frekvence. Televizija, računalnik, telefoni, tablice, vse to ne spada v spalnico. Zaradi tega, ker smo mi v spalnici, mi moramo vedeti sploh, čemu se bomo posvetili. Ali gremo v spalnico zato, da bomo delali, zato, da bomo gledali film, ali zato, da se bomo odpočili in naspali, recimo. Jaz recimo pri sebi sem opazila in joj, zakaj tega že prej nisem začela prakticirati. Eno uro je zares, ampak fajn bi bilo, da dve uri, a ne? Pred spanjem nobenih ekranov, se pravi nobena televizija, noben telefon, nič. In tudi boljše spiš, ker se umsko umiriš, um se dejansko veliko bolj umiri, a ne? In kadar nimam te možnosti, recimo ravno včeraj sem mogla nekaj nujno na računalniku narediti še ob 11. zvečera, ne? Pa ni opcija, da zaspim pol še eno uro ali pa vse tisto, da mirno zaspim. Povedla si veliko resnico. Jaz sem tudi včeraj se spomnila ob 11. zvečer, da bi lahko še nekaj naredila, ker imam danes pač malo bolj naporen dan, nekaj pa boljše zdaj, da ne pozabim. In ker sem delala pač do 12. je bila ura pol dveh, ko so se mi šele misli, so si uspela misli umiriti, ja. Ker sem bila toliko v toku. Enostavno, jaz verjamem, da se to vsakmu dogaja, ne samo meni. Pa poznam različne tehnike sproščanja vsega, ampak če imaš v današnjem času toliko misli, opravkov in vsega v glavi, enostavno ti ne moreš umiriti uma, kaj šele duha. Ja, to je res. Ja. Če greva kar naprej s tem ne seznamom, da nam bo ostalo dovolj časa za tiste stvari, ki pa vendarle spadajo v spalnico. Ja, ja. Druga stvar je, včasih smo veliko več brali knjige. Zdaj pa jaz opažam, da te knjige, več ali manj ti kupi knjig, tudi podpirajo posteljo, da se ne zruši. Jaz ne morem verjeti, kako lahko knjiga sodi na polico, tako kot je tukaj, v knjižno omaro. Seveda, če smo navajni prečitati eno knjigo, neki odlomki iz knjige ali določeno čtivo pred spanjem v redu, ampak to ni potrebno, da imamo tam 20-30 knjig, po vsakem malo preberemo. Pa revije pa to. Se pravi, to so, tako, pa revije. To so lovilci prahu, pršilci energije. Jaz bi temu rekla tudi ubijalci seksa. Vem, takšno besedo. Ker mi, če želimo imeti dobro urejeno spalnico in če želimo, da spalnica nam služi, da se pomirimo tudi s partnerjem. Pa če želimo imeti dober seks? Tako. Mi ne rabimo takih pripomočkov, da malo preberemo pa pogledamo po računalniku še kakšen film ali pa kaj podobno. Pa pišemo v rokovnik na telefon, kakšne opravke imamo. Se pravi, tudi kupi knjig, ne?
ne bodo tega rešili, prej bodo odvrnili energijo. Okay. Ker energija se prši. Okay. Bom pri knjigah, gledam, sem malo lumpa, pri knjigah sem malo lumpa, ampak nasploh. Ja. Kaj še imamo, kaj ne sodi? Nekaj si že omenila telovadne naprave, a ne? Ja, ljudje pač želimo biti fit. In vsak do časa nas zagrabi, sploh pred sezono, kakšnem pomladanskem času ali pa po novoletnih zaobljubah, da si kupimo kakšno sobno kolo, kakšno tekaško stezo ali ostale pripomočke. Fajn obešalnik, ne? Ja, ampak potem se pa pojavi, kam ga pa dati, ne? V tem dnevni sobi malo grdo zgleda mogoče, ne? Pa moti. Pa ga damo v spalnico, tam bomo pa mi v miru telovadili, ne, na tistem kolesu ali pa na orbitreku tekli. Kaj se zgodi, ker nas mine veselje, ne, to je ponavadi kar kmalu. Čez 3 tedne. Ja, pa tudi, pa ne samo to, da bi nas veselje minilo, ampak enostavno rečemo, kaj ne podložimo to trenirko, ko gremo spat, pa to srečko, tle pa ta orbitrek, ne, in je to obešalnik za vse, kar lahko kar odložimo, kar nam prije pod roko. In s časoma zgubi ta naprava tudi funkcijo. Zveda, ker mi nimamo več tega energijskega poriva, da moramo teti, ampak vidimo samo kup obleke in to je za nas zdaj obešalnik in butler, ne? Bi rekli Angleži. Ok, to tudi ven iz spalnice. Kaj še treba dati ven iz spalnice? Navedla si tudi ogledala in element vode. Ja, ogledala so v bistvu tabu tema v feng shuiu. Zelo previdno je treba delati z ogledali, ker ogledalo je vedno nekaj, kar odseva, se pravi, da podvaja energijo. In če mi imamo lepe sanje, nam bo seveda podvajalo lepo energijo, vendar mi, ko spimo, se ne zavedamo, mi smo nezavedni, nezavestni. Ne? In takrat energije delajo svoje, mi jih ne moramo usmiriti, ne moramo jih kontrolirati. Se pravi, energija je lahko dobra ali slaba, za nas primerna ali neprimerna, mi pa nimamo na tem nadzora in kontrole. Moja babica si je zmeraj zakrila ogledalo, nasprot posel v spalnici, a ne? Ma ogledalo in ona je ugotovila, da če si ga pokrije, boljše spi. Ja. Zraven vsega ogledalo ne odseva le naše osebne energije, odseva tudi energijo, ki je v prostoru. Če imamo malenkost neurejeno spalnico, se pravi odseva nered. Kako bomo mi imeli red in dobro spanje in dobro energijo, če imamo dvojni nered? No, ampak ogromno ljudi ima ogledalo v spalnici, ja, včasih, zaradi tega, ker že umare delajo tako. Ja, ja, včasih je bila taka moda, ne, da smo imeli, pri nas doma smo nekaj psiho. Se pravi, ena taka omara, ne, in gledalo, lepotna mizica, ne, v tem smislu. Ja. In to je bilo zelo trendi in in sploh, ne. Ampak te prve, ki so pa začeli delati, so bile pa take, da se je ogledalo okrog obrnilo. Pred 100 in več leti. Ne? Zdaj smo pa mi ratali komod, pa nalepimo na garderobno omaro eno veliko ogledalo, pa ne se zgodi, kar se zgodi. Ne? Pa se pa obračamo, pa se vrtimo, pa slabo spimo. Element vode tudi ne sede, se pravi fontane, fotografije z elementom vode, vse, kar spada tukaj. Ja, pa smo spet pri seksu. Aha. Torej, element vode je tisti, ki zelo spodbuja organe uropoetskega sistema in pa tudi spolne organe. Spravi, element vode je povezan z ledvicami, z jajčniki, z maternico in tako naprej. Se pravi, in zlasti pri moških aktivira spolno željo. Vemo pa, da je vsaka stvar mora biti v ravnovesju. Se pravi, če se tudi na tem področju, zato sem rekla, da aktivnost je mogoče lahko kdaj tudi preveč, izčrpamo. Ker se veš, kako je, ne? Spiješ preveč vode, moraš kar naprej hoditi na WC. Se pravi, enostavno stimulira ta element. Že tudi iz tega razloga, ker deluje energijski poriv na ledvice in po noči je element vode že tako ali tako prisoten. Ne? Če gledamo po 5 elementih, je element vode najmočnejši, če pa mi še dolijemo vodo z akvarij, s fontano in tako naprej, je pa to presežek elementa vode in nas energijsko slabi. Vodne postelje bo nekdo vprašal. Mogoče za nekatere, ne bom rekla, vodna postelja 100% ni v redu, ampak takih ljudi je največ 20%. Največ 20%, ki bi jim odgovarjal element vode v smislu vodne postelje ali pa mogoče nekdo, ki ima ortopedske probleme. No, že veliko boste naredili, če vržete ven vse tiste stvari, ki ste jih zdaj videli, ampak kaj pa dodati?
Ja, prva stvar, ki bi jo dodala v spalnici, je to, da imamo trdno vzglavje. Se pravi, da imamo za sabo trden hrbet. Vse stvari, ki jih dodajamo v spalnico, morajo biti dodatki nekako v paru, da niso ločene postelje, da je ena postelja, da so luči levo in desno. Prostor moramo omehčati. Zato pravim zavese, preproge, ki omehčajo vse vogale, da imamo čim manj strupenih puščic. Potem moramo imeti yin-yang ravnovesje, spravi ne samo ženske akte okrog sebe, a ne, ker to aktivira recimo kakšne nepredvidene romance, pa tudi rastline. Ter moramo dati v spalnico, se tudi zaščitimo. To so zaščitniki. Lahko so naši osebni energijski zaščitniki, ki nam pašajo po naših osebnih elementih. Jaz imam recimo enega takega. Vsakič, ko delam osebne elemente, tudi stranki svetujem, kateri zaščitnik je zanjo primeren. Lahko so pa to splošni zaščitniki. Ne vem, angel varuh recimo, ne? Ali kaj podobne. Odlično. Se pravi, vse to je torej pomembno. Zdaj, čekaj malo, rože kaj zdaj, jel ne? Rože, absolutno ne. Ne. Tudi umetne ne. Ne, zakaj? To so lovilci prahu umetne rože. Sploh tisti šopki romantični, ki stojijo tam 10 let, pa že kar razpada prah. Zdaj si kupimo eno novo rožco. Ena rožca ne bo nič škodila, ne. Ampak ne pa veliko cvetlične motivike, ker to vse spodbuja romance. Se pravi, če mi pač želimo zgolj seks in romanco za eno noč v redu, ampak večinoma nas pa teži k temu, da bi imeli partnerja, s katerim bi se razumeli, in po dnevi in po noči. Se pravi, rože nimajo kaj delati, knjige ne, nimajo ne. Kaj delati. Prej si rekla vse zadeve električne, a ne? Sam kaj pa električna izklopati. Lučka? Ja, jaz imam pač tako narejeno stikalo, da ko ugasnem stikalo, se izklopi cel tok okrog elektrike v spalnici. Da je čim manj električne napetosti. Da je čim manj. Ja. Uro pa imam na baterijo. Bravo, bravo. Uro na baterijo, ja. Ker ponavadi ljudje rečejo, ja ne, se to imam pa na mobitel, rabim mobitel zraven. Dejansko mobitel ne sme imeti vstopa in nobene zadeve ne smejo imeti vstopa. Tisti, ki imajo pa televizijo v spalnico, pa čim prej ven montirati, ne? Ja, tako. Zelo preprosto. Ja. Enostavno. Ali želimo spati ali želimo gledati televizijo, jaz ponovno delam v dnevni sobi. Kar sem ugotovila je tudi to, da kolikor obožujem branje pred spanjem, se mi pa zdi, da ni dobro delati v spalnici karkoli drugega kot ljubiti se in spati. To je smisel življenja. To je smisel življenja. Ne, da spimo, ampak da se, ko bi rekla, da smo zadovoljni. Da ne? Se ljubimo in spajamo. Tako. Hvala lepa, Tanja, za vse, kar si zaupala in vse, kar si nam povedala. Vi pa metlo v roke, gremo, akcija, gremo, knjige ven, telovadne naprave ven, vse te zadeve ven. In tiste stvari, ki spadajo in to je največ, kar lahko naredite zase. Že danes, ne bom jutri, ne bom naslednji ponedeljek. Danes, akcija, reakcija, če imate pa feng shui koledar, kjer vam kaže pa vsak dan, kdaj je dober dan za to, da predstavljate stvari, potem je pa to sploh super. Še kakšna informacija na klepetobkavi.cz. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na trikadvojni ve klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep.